bom naravno polje, kjer žito cvete. In se bom skril med njene dlani in bom poslušal, kako drhti, da tam pri njej na sredi polja žalost ne bo me našla. Zdaj pa morda, da ne bom predolga, zakaj, zdelo se mi je imenitno, da je dr. Kmecelj izbral naslov Ah, srce ti moje ljubljeno. Lahko bi bilo tudi Srce ti moje ranjeno, ampak mislim, da je bilo prvič v očetovem srcu veliko več ljubezni, kljub bolečini, in pa imel je še eno lastnost, na katero je bil ponosen, namreč tudi samega sebe je imel zelo rad. V tem pozitivnem smislu, zato se mi je zdelo, da je ta naslov primeren. Angel za srce je ena zadnjih pesmi, ki jih je napisal. So še nekatere, ki so ostale, ampak so nečitljive oziroma jih ne zmorem dešifrirati. Ta je pa zelo lepa in mislim, da bo upravičila, da je tudi stoji na koncu te knjige za seveda ciklom še neobjavljenih pesmi, ki jih je posvečal njegovim pesniškim kolegom, klasikom slovenskim, vse od Otona Župančiča, Osovela, prijatelja Cirila Zlobca, Janeza Menarta in seveda Kajeta Nakoviča. Angel za srce. Povsod tu in zdaj in vekomaj ljudje govore srce me boli, ah, to srce. Nihče ga ne vidi, nihče ga ne otipa, a vsi v en glas govore, srce me je izdalo. Samo še malo pa bo opešalo, samo še malo pa bo obstalo. To srce in v njem tisoče zgodb in tisoč prigod, to srce ranjeno tisočkrat prebodeno strelico Božjo, a Božje je obstalo in spet nadaljevalo križev pot. Moje srce molči, stoji, šibko, brez moči, kar tako v nekakšnem odvečnem kotu. Oj, srce, kje so tvoje najlepše zgodbe, tvoje pripovedi, tvoj živopis? Nič in ničesar ni. Vse je šlo, odšlo za srcem in kliče za njim. Srce ti moje ranjeno, kje si, kaj bi še rado? Nič, vse je končano, vse do amena pokopano. Stare zgodbe se ne obnovijo več, novih ni. Stare zgodbe so bile v ponos in v slavo pripovedovalcev, vse drugo ni bilo nič. Opešana mišica, razširjeno srce. Tako poceni gre to po nekaj letih, po malem oddihu in ni ga več remonta in nemožnosti ustaviti se in ponovno začeti s kraja, ponosno, glasno, močno, tako kot se mladcu spodobi. Ne gre, nič več ne gre. Samo razširjena, opešana srčna mišica in vsega konec. Rekel bi amen, pa nočem. Še hočem živeti, še hočem biti, se veseliti bivanja, malih zgodb vsakdanjosti, novih zgodbic od tu in tam in potem reči, izpil sem te do konca, srce moje ljubo. Zdaj pa je že tako, da pesniki likvidirajo srce. Nobenega srca več v nobenem verzu, nobene romantike. Jaz pa hočem še in še novo srce za nove podvige, za nove brige, za nove verige zvezane okrog tega ali onega dekleta in biti mali sladki sužen. Srce ne bo ubogalo, šlo bo za menoj in reklo, gospodar je izreda, saj ne more nič več, pa si iskuje nove verige, nove spone. Komu na čast? Sebi v veselje, sebi v radost, sebi v dobrobit? Saj je res samo eno. Živeti je treba. Tudi s povečanim srcem, tudi z mišico oslabelo, kot živi moj sosed Brentač, samo od Izabele in nič ne tarni. Pijejo po požirkih in pravi, čast Bogu, moje je in dobro je. Naj bi ga bilo še več. Potem se srčna mišica pozdravi in se bomo skupaj veselili življenju.
tudi temu, ki odhaja. Odhajajoče življenje je morda res najlepše. Še pogledaš ga, še pokloniš se mu in ni ga več. Zato pa ostaja zlomljena igla, malo krvi, nekaj bolečine in vse teče dalje po sončni poti iz veselja v vesolje. Srce ti moje ljubljeno, bodi še, vsaj še malo.